Spoštovani verni, prav lep pozdrav. V seriji oddaj se bomo pogovarjali z doktorom Ivanom Pojavnikom o pomenu drugega vatikanskega koncila, o razlogih in o nujnosti njegovega začetka in potem o samem koncilu, torej vse okoliščine. Obenem bomo pa se ob tem dotaknili različnih tem današnjega časa, da bi bolje razumeli cerkev in koncile in smer cerkve, ki je že po božji modrosti začrtana od samega začetka. Gospod doktor Pojavnik, prav lep pozdrav iz našega studia Exodus TV. Ja, hvala lepa tudi vam, pa vsem poslušalcem. Prav lep pozdrav in božji blagoslov. Hvala lepa vam, da ste se odzvali. Verjamem, da bo to naše razsvetljevanje cerkve in poti cerkve in koncila in koncilov lahko veliko korist naših dragih vernih in katoličanov, ki nas bodo gledali. Da, seveda, saj je drugi vatikanski koncil, torej veliko delo Svetega Duha, kakor je rekel Janez 23, neizmirno pomembno delo Svetega Duha in tudi, ki podarja cerkvi novo duhovno podarje. Gospod doktor, vi ste od leta, mislim, 2008 do sedanjega časa ste napisal tri obsežne knjige, ki se vse tri dotikajo drugega vatikanskega koncila, in sicer Skrivnost koncila, Prva zvezda koncila in Novi sionski gorniki. Torej, odločil ste se za drugi vatikanski koncil, da ga čim bolj široko osvetlite iz vašega bogatega znanja, ki ste se ga pridobival ves čas. Zanima me, zakaj ste se odločil za takšno veliko delo v zadnjih 10 letih? Torej, tukaj v ozadju je prst Božje previdnosti, kajti leta 1965. Septembra, ko sem jaz prišel, vi malo zatem je bila še je bilo še zadnje zasedanje koncila in tukaj sem bil tudi sam dvakrat v tej koncilski dvorani, kjer je bilo res vzdušje novih binkošti, o katerih je govoril papež Janez 23. Potem sem se udeležil tudi konca koncila, ki je bil 8. decembra 1965, kjer je na trgu svetega Petra maševalo 2500 škofov skupaj s papežem Janezom Pavlom II. Torej, in tam sem poslušal tudi poslanice koncila in ena izmed poslanic koncila je bila pravzaprav zadnja, mladi, kjer pravi, vaša generacija bo živela v dobi najsilnejših sprememb v zgodovini. Vaša generacija bo imela nalogo, da predaja baklo vire, torej prejšnjih generacij baklo koncila, torej novim generacijam. Takrat leta 1965 se meni ni sanjalo, da bo to tudi moja življenjska naloga, na katero me je pripravila Božja previdnost, da sem študiral cerkvene očete in potem koncile in srednji vek in teologijo v novem veku. In tako sem se pripravil, ne da bi vedel, za ta študij tega največjega in najbolj obsežnejšega koncila v zgodovini. Vi ste študiral cerkvene očete, ki so, bi rekel, osnova tudi cerkvenega nauka in to ste dolgo let predaval na teološki fakulteti v Ljubljani. Med ostalimi ste predaval tudi meni.
in sem vam hvaležen za vso delo, ki ste ga opravljali vsa ta leta in tudi mene na nek način navdušili za cerkvene očete. Torej, cerkev je velika organizacija, veliko telo, ki imajo, ki deluje preko papežev in potem kardinalov, pa župnikov, župni, torej škofij. In potem ima v tej svoji sestavi tudi koncile. Sedaj, kaj so pravzaprav, kaj je to koncil v cerkvi? Torej, koncil je zbor škofov, ki odloča o vprašanjih, ki zadevajo vesoljno cerkvo. Če gre za krajevne cerkve, potem so to sinode. Medtem, ko vesoljni cerkveni zbori pa običajno zadevajo probleme vesoljne cerkve in torej že prvi, ki je bil Nicejski koncil leta 325. je obravnaval krivo viro arianizma, ki je ogrožala obstoj torej celotne cerkve. In tam se je zbralo 318 škofov, ki so potem določili veroizpoved, ki jo molimo tudi pri vsaki nedeljski maši in potem tudi Nicejska carigrajska veroizpoved, tu se pravi še carigrajski koncil, je nastala Nicejsko-carigrajska veroizpoved, ki je zavrnila dve veliki hereziji ali krivi viri, tajitev Kristusovega božanstva in tajitev božanstva Svetega Duha. Torej in tako je prvi Nicejski koncil, torej bil odločilnega pomena za vesoljno cerkev do današnjega dne. In nekaj podobnega rečemo tudi o drugih vesoljnih cerkvenih zborih, o katerih je papež Janez 23., ki je sklical drugi vatikanski koncil, rekel, da svetijo kakor 20 zvezd na nebu cerkve. To so zvezde stalnice, ker so določili, torej, so določili pravo viro, so določili resnice, ki so bile ogrožene, ki so jih razni teološki tokovi tajili ali pa jih nasprotovali. Torej, zato so ti koncili bili kakor nekakšna hrbtenica cerkve, sestavljajo hrbtenico apostolskega izročila. Ker vedno je bil problem ohraniti apostolsko izročilo, ohraniti zaklad vire. Jezus je rekel cerkvi, jaz bom vedno z vami, torej z cerkvijo in ji daje tudi neke vrste zagotovilo, da bo ostala pravoverna. In od samega začetka je Jezus rekel, to je moja cerkev in tako naprej, ki sem jo zgradil, in da ne bo nikoli izšla iz tega, te prave vere, ki jo je on pravzaprav si zaželel, mislim, želel svoji cerkvi. Torej, koncili, če sem prav razumel, so potem bili odgovor cerkve na določene razmere v svetu in pa recimo v duhovnem svetu, v cerkvi in odgovor na, na potrebe da časa, da se cerkev prav odzove in da usmeri svojo pravo pot. Omenili ste Nicejsko carigrajsko veroizpoved, kalcedonski, ki nekako kalcedonski pa efeški, tridentinski je bil že sam, se pravi samo naše zahodne cerkve in potem vatikanski 1868 prvi in pa 1962 drugi. Torej nekaj koncilov sem se spomnil. Bilo pa je še veliko več koncilov, ne? Torej, koncilov je uradno priznani, katoliška cerkev priznala torej 20 koncilov in
21. koncil je drugi vatikanski koncil. Torej, ostali pa so bili sinode. Sinode pa niso vesolni crkveni zbori, ker so zadevali krajevne cirkve. Torej, Jezus je obljubil, jaz sem z vami vse dni do konca sveta in on je podaril svetega duha, ki omogoča nezmotno predajanje torej Božjega razodetja. Božje razodetje ni samo sveto pismo, kot mislijo mnogi, ampak je tudi apostolsko izročilo. Torej, in apostolsko izročilo torej, podaja pravo razlago svetega pisma. V tem apostolskem izročilu imajo odločilno vlogo škofje, ki so nasledniki apostolov in potem naslednik apostola Petra, ki je rimski papež. Zato brez rimskega papeža ni bilo nobenega koncila. Torej, papež ni bil vedno navzoč na koncilih, ampak bil je navzoč po svojih legatih. Ampak če on ni sprejel nekega koncila, če ni potrdil tega koncila, potem ta koncil ni bil sprejet v cerkvi uradno. Je vedno bila potrebna potrditev torej vrhovnega pastirja, naslednika apostola Petra. Jeruzalemski koncil, ko so se zbrali apostoli okoli Petra in prve stvari dorekli glede poganov, tako ga namreč imenujejo, je, bi ga lahko šteli med koncile ali bi rekel zgolj kot nekakšno takratno prvo srečanje apostolov, ki so nekaj odločili v prid cerkve in glede poganov, ki so takrat bili sprejeti v cerkev. Torej, uradno to ni koncil, pač pa je bil zbor apostolov, ko so reševali ta težki problem prehoda iz judovstva v torej, grško-rimsko kulturo in sploh v poganski svet. Torej, prvi koncil se je začel po tako imenovane svobode cirkve leta 313, šele v Niceji leta 325, kjer je bilo 318 škofov. In potem je bil drugi koncil leta 381 v Carigradu, tretji koncil v Efezu, ki je določil versko resnico, da je Marija prava Božja mati, in potem četrti koncil v Kalcedonu leta 451. To so prvi štirje koncili, ki so najbolj pomembni. So najbolj pomembni, ker na vseh na teh koncilih, ki so določili osnovne verske resnice o Kristusu presveti Trojici, torej in Mariji, so potem gradili vsi nadaljni koncili do drugega vatikanskega koncila. Tako da drugi vatikanski koncil je imel za glavni predmet, torej cirkev, ki je mistično telo, torej je predpostavljal prve štiri koncile, ki so govorili o glavi cirkve, to je o Kristusu. Zato, če bi izpustili prve štiri koncile, sploh ne moremo vstopiti v resničnost drugega vatikanskega koncila, ker so to bili koncili o glavi, torej o Kristusu, presveti Trojici in Božji materi, je tudi mati cirkve, torej in ostajajo vedno torej, glavni koncili sploh vseh. Še dva vprašanja me zanimata, ko predno bova nekako šla bolj detaljno v to vašo delo prve knjige. Crkveni očetje. Kakšno vlogo imajo crkveni očetje oziroma mogoče naši verni gledalci ne vedo točno o crkveni očetih, kdo so oziroma kaj, kakšno mesto imajo v cerkvi? Torej, crkveni očetje so živeli torej, v prvem stoletju, drugem, tretjem, četrtem, petem, šestem stoletju. To so bili veliki svetniki, torej in učitelji, preko katerih poteka
torej glavni tok apostolskega izročila. Zato imajo odločilno vlogo pri razlagi svetega pisma, torej in na osnovi njihovega nauka so potem tudi koncili, antični koncili, torej določili temeljne prvine, torej apostolske vire. Ne. Torej zato vloga cerkvenih očetov ostaja trajna v cerkvi in tudi drugi vatikanski koncil se veliko sklicuje na cerkvene očete, ker oni predstavljajo izvire cerkve, predstavljajo prvo rast tega drevesa cerkve. Torej, cerkveni očetje so torej se srečali z antično kulturo, grško-rimsko kulturo, ki je bila ena najvišjih v zgodovini človeštva. In tukaj se je evangelij srečal s kulturo, torej se je vira srečala s človeškim razumom. In zato so oni bili prisiljeni, ker je šlo za evangelizacijo, da so vstopili v stik s to kulturo, da so našli tak jezik, da bi lahko torej vrednote te kulture vključili v krščanstvo, v cerkev, da bi preko teh vrednot ta kultura vstopila v cerkev, da bi postala božja in človeška kultura. In tukaj glavni problem je bil zaveza med viro in razumom. In cerkev, torej v antiki, evangelizacija, ki je potekala s preobračanjem poganskih narodov, torej je bilo povezano z inkulturacijo evangelija, se pravi, da so morali evangelijo oznanjati tako, da so ga ljudje mogli sprejeti. Da so ga ljudje mogli sprejeti in tukaj je nastala teologija, ki je skušala torej uresničevati to delo inkulturacije evangelija, zaveze med viro in razumom. In cerkvene očetje so igrali glavno vlogo v tem procesu, ki je trajal več stoletij, torej inkulturacije evangelija, v katerem so nastale seveda tudi krive vire, pa zmote, pa zablode, ampak so potem oni to popravljali in zlasti, ko je prišlo do odločilnih prehodov, so bili potrebni vesolni cerkveni zbori. Torej zato je bil to velik proces, torej velik teološki proces, v katerem pravimo, da je to prva stopnja, prvi odsek razvoja nauka, da je cerkev torej z evangelizacijo inkulturirala evangelij, da je neko kulturo iz njenega stanja, iz poganskega stanja dvignila na raven cerkve. To se pravi, da je ta kultura postala božja in človeška, da je živeli in da vse, kar je bilo plemenitega v tisti kulturi, je bilo ohranjeno in dvigljeno, vse, kar je bilo slabega, pa je bilo izločeno. In tako je nastala prva oblika krščanske kulture. Za Evropo pravimo, da je nastala na grško-rimski kulturi oziroma rimskem pravu, in cerkvenem nauku in nekateri rečejo še na renesansi. Torej, tu je potem začetek te naše zahodne civilizacije. Torej, za zahodno civilizacijo so pomembna tri mesta in sicer Jeruzalem kot mesto bibličnega razodetja in rojstva cerkve, potem Atene kot mesto torej najvišje filozofije, kar tlokih je bilo v zgodovini človeštva, ki je dosegla svoj vrhunec s Platonom in Aristotelom. In potem Rim kot tisti, ki je razvil torej, pravo, rimsko pravo. Ne. Torej ta tri mesta je evangelizacija, torej inkulturacija evangelija povezala med seboj in iz tega je nastala prva oblika, vesolna oblika, univerzalna oblika krščanske kulture. Iz te krščanske kulture je zrasla potem krščanska Evropa. Ampak to je bil dolg zgodovinski proces. Torej tisočletje je trajal skoraj ta zgodovinski proces, katerim se je potem
izoblikovala, torej na vseh teh procesih in zlasti potem tudi vloga učencev, ker so učenci so prispevali veliko vlogo, torej da je krščanstvo premagalo poganstvo. To ni bilo enostavno, da je vse lepo potekalo, ampak je bilo potrebno mučeništvo apostolov in potem na milijone in milijone mučencev, ki so umrli v hudih preganjanjih rimskega cesarstva. Jezus oziroma Božja beseda pravi, postavim te za luč narodov. Ljudje, vidimo, se še vedno držijo samo svojega naroda, ko ohranjajo svojo vero judovsko. Mesija je bil pa postavljen za narode, za daljne otoke, za ves svet. In tako je cerkev prihajala v stik z različnimi narodi oziroma grško-rimsko kulturo. In prej ste tako lepo tudi povedal, da so koncili kot zvezde, ki svetijo nekako v temi, preko katerih zvezd se tudi orientiramo, da najdemo pravo smer, ki pa so žal bili v koncili v cerkvi samo nekateri priznani v pravoslavni in katoliški cerkvi. Torej, govorimo o tem žalostnem razkolu v leta mislim, 1054 z pravoslavno cerkvijo, s katero nas povezujejo menda samo ti glavni koncili v začetku ali še kateri drugi. Torej, pravoslavni, torej ta ločitev, ki je nastala leta 1054, je bila velika rana, ki je potem povzročila nadaljne ločitve v drugem tisočletju krščanstvu, ker krščanstvo, kot je rekel Janez Pavel II, je dihalo z dvema deloma pljuč. To sta dve obliki apostolskega izročila. Vzhodna oblika, vzhodni crkveni očetje, zahodna oblika, zahodni crkveni očetje. Torej, ti dve obliki sta komplementarni, se dopolnjujeta in povezujeta. In cerkev je do leta 1054 dihala z dvema deloma pljuč. Potem pa zaradi tega velikega razkola, ki je odtrgal od katoliške cerkve, torej veliko število cerkva na vzhodu, je cerkev oslabela bodi si na vzhodu, bodi si na zahodu. In iz te osladvitve je potem išel tudi protestantizem v 16. stoletju in potem nadaljne cepitve. Zato ta vzhodni, tako imenovani vzhodni razkol leta 1054. je bil usoden za vse drugo krščansko tisočletje in je še do danes usoden za vse krščanstvo. Cerkvene očete imamo pa skupne, se pravi, vse jih priznavamo in imamo skupne štiri oziroma pet glavnih koncilov v začetku. Imamo pa, če še greva tudi na to glede na vero, imamo pa tudi neke razlike, mislim, da so v glavnem disciplinske razlike, kot so to, da si mi brado brijemo in da so recimo župniki ali pa duhovniki, pri njih župniki so poročeni, menihi niso poročeni. Potem pa so tudi je teološka razlika filiokve. Mislim, da kakih drugih večjih teoloških razlik pa menda ni. Pa disciplinska, to da ne priznavajo tako papeža, da imajo oni avtokefalno cerkev. Bi lahko mogoče povedal še na kratko o teh te razliki filiokve, pa še je mogoče kakšna druga teološka razlika? Torej, največja razlika je bila spor ravno zaradi tega filiokve, to se pravi, da Sveti Duh izhaja iz očeta in sina. Torej, v zadnjem času so tudi pravoslavni teologi prišli do tega, da to ni bistvena razlika, priznavajo tudi oni.
torej, ker je tudi v cerkvenih očetih, je oboje že. Torej, da Sveti Duh izhaja iz očeta po sinu in da izhaja iz očeta in sina. Torej, zato zdaj tukaj ni kakšne več, bi rekel, sporne točke. Pač pa o tej sporni točki so je potem razpravljal koncil v Firencah. Torej, Firencah, ki je potem tudi takrat so prišli zaradi turške nevarnosti. So prišli tudi vzhodni, nekateri vzhodni škofje, kar lepo število, ki so na tistem koncilu podpisali torej izjavo, da sprejemajo ta filiokve. Ne. Ampak potem, ko so se vrnili domov, so tako rekoč pozabili na to. Ne. Torej, glede drugih disciplinskih razlik, pa to ni večjih torej razlik. Ampak v bistvu pa to, da pravoslavni se bolj oklepajo cerkvenih očetov, kakor ni torej na zahodna cerkev. Oni bi rekel, bolj upoštevajo v teologiji, pa tudi drugače, torej nanašanje na cerkvene očete, ne sprejemajo pa nadaljnega razvoja, torej nadaljnega razvoja scholastike, pa torej teh koncilov, ki so bili katoliški cerkvi v srednjem veku, torej in potem razvoja teologije v novem veku, tega pa oni torej ne sprejemajo. Ne. Glavni problem, ste rekel, je ta filiokve, pa res ne vem, ali nismo tako pametni, da bi se dogovorili, da Sveti Duh izhaja, ne vem, iz očeta po sinu, vse, ali pa da bi tako teološko razumeli, govorimo pa lahko tudi iz očeta in sina, kakor mi molimo. Mislim, da je to pravzaprav, mogoče je to smešno, no? Za preprostega človeka, da vidi, da imamo tu razliko. Torej, cerkev se je, gospod profesor, razvijala od tiste enostavne cerkve, ko je Jezus z apostoli hodil peš in tu pa tam pa na osličku, do današnje svetovne organizacije po vseh teh koncilih, ki je dala pečat vsemu človeštvu in bi rekel, vsa zahodna civilizacija je utemeljena na krščanstvu in koncilih. In žal Evropa pa tega ni hotela potrditi. Kaj mislite, zakaj? Torej, tukaj v ozadju je razvoj novega veka. Torej, novi vek se je razvil sekularizacijo krščanstva. Torej, ker je krščanstvo oslabelo, ker ni več dihalo z dvema deloma pljuč, je potem prišlo do preloma zaveze med vero in razumom, med vero in kulturo. In to se je zgodilo že v 14. stoletju. Je teolog, ki se imenuje William Ockham, je prelomil to zavezo med vero in razumom, med vero in kulturo. Iz tega je nastal brodolom teologije v nominalizmu 15. stoletju, iz tega je potem nastal protestantizem, iz tega je potem nastala filozofija novega veka, ki je racionalistična, to se pravi razum brez vire. Torej, razum brez vire, racionalistična filozofija, ki se je začela z Renatom Descartesom, torej v 16. 17. stoletju. In potem imamo celo vrsto teh racionalističnih filozofov, iz katerih potem so se razvile ideologije v 19. in 20. stoletju. Te ideologije pa so ateistične in antiteistične. In tukaj vidimo, do česa je pripeljal ta razkol med prerom zaveze, med viro in razumom, med viro in kulturo. To je bilo usodno za razvoj cerkve v drugem tisočletju. Pravoslavni so ostali pri prvi zavezi med viro in razumom, to se pravi pri cerkvenih očetih. Torej, cerkev je v srednjem veku
ktorí veľkí scholastiční učiteľi sú na podľa cerkvených učiteľov z popadu z aristotelizmom, to sa dáve z novou oblikou kultúry i znamosti, uspeli ustvariti drugo univerzálno zavezo med vierou i razumom, med vierou i kultúrom, i zlasti sveti Tomáš Akvinský. Zdaj pa v novém veku je prišlo torej do tej vsodne razveze, te zaveze do tega preloma, torej do razveze. In tukaj potem je nastajal vedno večji nesporazum skozi stoletja med cirkvijo in to kulturo, ki se je razvijala iz krščanstva, s sekularizacijo, z begom od Kristusa in z begom od cirkve. In ta beg je naraščal torej skozi stoletja in potem zlasti od 18. stoletja. Je na pohodu največja sistematična protievangelizacija v zgodovini. In tako smo prišli do tega stanja, v katerem je izjavil Janez Pavel II, da Evropa je postavila cirkvi, je postavila torej krščanstvo največji izziv zgodovini. Ne? Torej največji izziv zgodovini, kakršnega še ni bilo. Ne? Torej kakršnega še ni bilo. Torej s tem izzivom se je srečal tudi drugi vatikanski koncil. Gospod profesor, midva sva zaokrožila to najno prvo oddajo. Jaz se vam zahvaljujem za vašo bogato podajanje in hvala vam, da vas še lahko uporabimo za blagor cerkve in pa blagor našega vernega slovenskega ljudstva. In povabima oba dva naše gledalce, da bi nas gledali tudi v drugi oddaji, ko bomo se upirali na vašo knjigo in osvetljevali ozadja in probleme, ki so pripeljali do prvega in drugega vatikanskega koncila. Hvala lepa, gospod doktor Ivan Pojavnik. Hvala tudi vam in vsem poslušalcem. Dragi gledalci, to je bil dr. Ivan Pojavnik, upokojeni profesor patristike cerkvenih očetov, s katerim bomo nadaljevali vprašanja glede drugega vatikanskega koncila in situacije v takratnem svetu in sedanjem svetu, ki nam potem potrjujejo nujnost koncila, ki se je bil zgodil leta 1962. Bog vas blagoslovi, vse dobro in se vidimo.